Tiskovni predstavnik Svetega sedeža je povedal, da je današnje prvo zasedanje kardinalov potekalo v ozračju velikega miru in ustvarjalnosti. Vsi kardinali želijo aktivno sodelovati v tem pomembnem času odločanja o prihodnosti cerkve v svetu in merilih za izbor novega pastirja, je dejal Lombardi. Zasedanje vodita kardinal dekan in kamerlenk, ob njiju pa je tajnik kardinalskega zbora. Danes dopoldne je vsak kardinal dobil svoje mesto v sinodalni dvorani, kjer bo sedel tudi pri naslednjih zasedanjih. Navzočih je bilo 142 kardinal, 65 jih še manjka. Volivci so bili 103, kar pomeni, da jih manjka še 12. Kot je povedal pater Lombardi, bodo prišli nocoj ali jutri zjutraj. Zbrane je najprej nagovoril dekan kardinalskega zbora, kardinal Sodano. Spomnil je na pomembnost tega dogodka, ki poteka v molitveni podpori strani celotne cerkve. Zatem so vsi kardinali osebno prisegli v latinskem jeziku, tako da so roko položili na evangeliji, kakor zahteva 12. člen apostolske konstitucije za primer izpraznjenega sedeža. Med kardinali volivci so za 3 dni izvolili tudi 3 kardinale asistente za kamerlenga za čas izpraznjenega sedeža. To so kardinal Re za vprašanje škofov, kardinal Sepe za vprašanje duhovnikov in kardinal Rode za področje diakonov. Asistente bodo zamenjali vsake 3 dni. Kamerlenk je zatem predlagal, da bi že na današnjem popoldanskem zasedanju imeli prvo meditacijo. Po navodilu omenjene konstitucije naj bi namreč pripravili eno meditacijo v času kongregacije in drugo na začetku konklava.